Boštjan, pozdravljen. Živa. Grči se čas izteka. Troka kreditodajalca zahteva poplačilo dolgov, vrčevanje in druge boleče ukrepe. Grški premier Aleksis Tsipras pa je pred dnevi njihove zahteve označil za absurdne in s tem po mnenju nekaterih nakazal konec grškega uklanjanja. Ali to drži? Absolutno je ne mogoče reči, kaj bodo grške oblasti naredile v zadnjih dveh tednih, ker odločitev, v naslednjih dveh tednih odločitev vsekakor nisem v njihovih rokah. Res pa je, in zdaj ni čisto nobenega dvoma več v to in ni več zasilnih izhodov, da ima grška vlada na voljo samo še dve možnosti. Ena je uklonitev, kot si rekla, zahtevam kreditodajalcev, ki niti približno v zadnjih štirih mesecih svojih zahtev niso spuščali, milili, ampak so jih kvečemu naredili še bolj radikalne. In na drugi strani resen razmislek in hiter razmislek o edini resnični alternativi, ki se trenutno ponuja, vprašanje pa če to dejansko je alternativa izhod iz evropskega območja preko bankrota države. Ne. Problem, trenutno glavni problem Grčije, razen vseh socialnih, ekonomskih in političnih ravni, glavni problem Grčije je to, da Siriza ni enotna. Ne. Kaj je kazalo, da bo Siriza lahko sprejemala ključne odločitve, da bo govorila z enim glasom, se v zadnjih tednih, predvsem v zadnjem tednu po dogodkih v Bruslju prejšnji teden, so se odnosi znotraj stranke predvsem zaostrili. Ne. En del, ta stari del Sirize, sučen, je še iz časov uličnih protestov iz leta 2008-2009-2010, nikakor ni več pripravljen se uklanjati ultimatum mednarodnih finančnih institucij in Evropske komisije. Ne glede na posledice, te bodo v vsakem primeru silovite zagovarjal prekinitev vseh memorandumov in dogovorov, ki to nikoli niso bili, vedno bi to diktat trojke posojilodajalcev. Staja pa to neko, recimo temu zmerno jedro Sirize, ki samo sebe razumne kot magnet za veliko število volilnih glasov in tudi močno podporo, ki jo ima Siriza v tem času Sirizina vlada, ne glede na težave, nikoli više ta podpora ni bila. On nekako poskuša ustrajati, da se zagovarja ostanek v evropskem območju. Hkrati pa nihče zares ne pove, kaj to pomeni, ne? Zato ker se, kot rečeno, se pogoji, ki jih za to postavlja Brusel, ki jih postavlja tudi Berlin, zaostruje. Je kompromis še možen? Ja, bi zdaj ni kazalo, da bi šlo stvari v kakšno smer kompromisa. Siriza je dala na mizo v Bruslju več predlogov, vsi so bili tako kot gnusno zavrneni. Grških oblasti se od volitev januarja naprej približno ne jemlje resno, ponižuje se jih in to serijsko. In v nekem trenutku, kot citiram svoje znance in grške prijatelje, bo potrebno reči dovolj. Bolečinski prag Grčije je bil izjemno visok v zadnjih letih. Zdi se pa, da je tako na politični kot družbeni ravni dosegel svoj rob. In v naslednjih tednih je gotovo pričakovati precejšnje politične in socialne nemire v Grčiji. In to ne zaradi odnosa do Sirize, ampak zaradi jeze do evropskih, do krasno velikih narekovajih partnerjev, ki so grško tragedijo še naredili še veliko bolj tragično v zadnjih mesecih, seveda pa tudi prej v vseh teh letih uničujočega vrčevanja. Kako Grki doživljajo te ključne tedne? Veliko bolj umirjeno, na nek način so pasivno, kot vse tisto, kar se dogajalo v zadnjih petih, morda šestih letih, a ne? Kot rečeno, Sirizina vlada ima skoraj neverjetno visoko javno podporo na eni strani in na drugi strani že protesta uličnih praktično več ni. Podobno deluje volilno telo in družba v tem trenutku kot visoka politika. Vse skupaj v nekem suspenzu, čakajoč na odločitev, čakajoč na ta resna odločitev, kot je že napisano, do katerega potegne vsaj okoli 30. junija, po prvih dneh julija, ko se izteče še zadnji rok, zadnjega roka priti. Grčija je veliko, veliko bolj mirna in, kako bi rekel, kontemplirana, kot bi si kdorkoli lahko mislil v tem času. Še posebej glede na to, kako pretreseno, emocionalno razrano je doživljala uničujoče vrčevanje in ponižanje strani Evropske unije. Najlepša hvala. Hvala.